Ja se bi se zahvalio generalni sekretarki pa ekipi ki je pripravila interventni zakon. Na tem, kaj je pripravljeno, lahko povem, da se je ta ekipa, oziroma vlada, zelo potrudila in vse tisto, kaj smo se dogovorili, vse tisto, kaj so tisti, ki so oškodovani pri arbitraži, kaj so zahtevali, so tudi, lahko rečem, dobili v zakonu. Kaj se tiče kmetijskih zemljišč, kmetovalci imajo možnost dobiti zemljišča v zakup na slovenski strani, to je bila, kar je bila temeljna zahteva. Kaj se tiče betonarne na Vtizi, je spostavljen kontakt. Gospod Balažit, lastnik betonarne, mora dati ponovno oceno vrednosti selitve. Tudi nogometno igrišče na Kapci je ponujena možnost preselitve na slovensko stran. Se tiče daljnovoda, je bilo rečeno, da bo poiskana možnost trase na slovenski strani. In seveda še ena dodatna zahteva je bila danes izrečena, zato je to, da bi nasipe, ki verujejo ljudi na slovenski strani, zdrževala slovenska država. Če verujejo ljudi, so za to? So zadovoljni ljudje? Jaz lahko rečem, da so ljudje s tem, kaj je bilo danes predstavljeno, zadovoljni. Tudi Balažic? Balažic mora dati podatke, zahtevek. In danes je deloval, da bo s tem, kaj bo njeno tudi zadovoljen. Za koliko zemljišč pa gre sploh? Približno za 100 hektarov kmetijskih zemljišč. Glavnem, tudi to površino bi naj dobili na slovenski strani zakup. Koliko realna je preselitev te betonarne, ker danes se nam ta gospod zagotavljal za tisto cenitev, ki je bila prva, da se niste zauzima, da se država zna ne strinja. Jaz samo v tem se niti spor, ali on tudi sam ni natančno prepričan, kar nam je rekel, da za njega tam stoji nekaj zdaj. Ja, mislim, glede na reakcijo je danes s tem, kaj je bilo ponujeno, bil bolj zadovoljen kot v naprejši sestanki. Ponujeno je to, da napravi novo oceno in se potem preseli, če se lahko. Jaz na hotizi, ker vi ste skoti za možnost se preseliti? Ja, seveda, so potrebni, je potrebne spremembe prostorskih aktov, in poiskati sve lokacijo, ki bo to stalo. In seveda se to da narediti. Kakšen čas pa ima na razpolago za preselitev? Bo on obstal zdaj z 1. januarjem ali kako bo možno priti do tega podjetja? Torej jaz bi najprej začela, pa bom potem odgovorila. Torej sam sprejeti zakoni, ki jih je vlada sprejela oziroma dala v parlamenti, so bili sprejeti in tudi sama implementacija je za ljudi izjemnega pomena. Zato smo danes tudi prišli sem, da jim konkretno povemo, kaj naj storijo v vsakem konkretnem primeru, ko bo prišlo do evidentiranja državne meje, torej kateri postopki so za njih. Kontaktna točka njihova bo upravna enota. Dobili bodo tudi vsa navodila na e-upravi, pripravljeni bodo tudi pripomočki, na podlagi katerih bodo lahko uresničevali svoje pravice. Naj povem, da je vlada pripravila vso zakonodajo, ki je lahko brez Republike Hrvaške pravzaprav sprejme, zato da implementira razsodbo arbitražnega sodišča in s tem je tudi izpolnila svojo zavezo iz sporazuma. Seveda je pa naše vodilo še vedno pogovori za Republiko Hrvaško. V ta namen, predvsem tudi zaradi samega mednarodnega prava in pa tudi zaradi pomena ljudi in kaj za njih pomeni določitev državne meje, je predsednik Republike Slovenije pozval predsednika Republike Hrvaške uradno, da imenujemo komisijo, ki bo določila mejo, predvsem pa določila tudi morebitno popravke tam, kjer je meja neživljenjska, kjer se to seveda da. Tako da si tudi želimo in pričakujemo, da se bo dejansko tudi to zgodilo. Kolikšnem času? Ali kakšen čas določen, kdaj bi se naj začeli pogovarjati? Pogovori vse skozi tečejo in kot veste se je tudi Evropska komisija vključila v te pogovore. Vemo, da je Evropska komisija sodelovala pri samem podpisu sporazuma. Obe državi smo članice Evropske unije in verjamem, da bomo tako kot je prav tudi spoštovali mednarodno pravo. Evo što se točno mještanima nudi, ako možete malo pobliže objasniti? Kaj vas konkretno, kaj želite vedeti? Bilo dobro, pri tem betonarni, ki je pravzaprav jedin tako objekt, ki ni kmetijsko zemljišče, kakšno je to možno rešiti? Gledam to, na primer, zakonsko je
Slovenija pač svoje napravila, implementirala. Kaj to zdaj v praksi pomeni? A je potem z uveljavitvijo zakona ta betonarna Hrvaška po slovenski dikciji? Torej, glede na odločitev arbitražnega sodišča so zemljišča, na katerih stoji betonarna, pripadla Republiki Hrvaški. Sedež ima v Republiki Sloveniji, kar pomeni, da če želi poslovati na Hrvaškem, mora spoštovati pravni red Republike Hrvaške. Ampak ne želi. Republika Slovenija lahko, in kot se je tudi zavezala, nudi pomoč podjetju. To je po shemi de minimis, zato ni bil potreben poseben sprejetje posebenega zakona in se lahko v okviru tega posamezniku tudi pomaga. Sam se bo pa mogel seveda odločiti, kje bo posloval. To ni na strani države, da o tem odloča. Mogoče besedo je o tem de minimis, kaj bi to pomenilo v praksi? To pomeni, da ko pride do nekih izjemnih okoliščin, lahko posameznik, pravna oseba, lahko tudi občina, zaprosi, da se mu dodeli določena pomoč, pomeni, da mora vložiti vlogo in se v tej vlogi potem tudi ugotavlja, kakšna je ta potreba. Što s mještanima Raskrižja, čije su kuće na hrvatskom teritoriju, da li ćete im određenu subvenciju dati, o kojem novcu riječi? Torej, zdaj odhajamo v Raskrižje, ob 17. uri se srečamo z državljani. Kot smo tudi predvideli, je možnost tudi, da si izberejo prebivališče v Republiki Sloveniji in je v zakonu točno določeno, koliko potem pripada posamezniku. Torej, drži, da je za enočlansko družino, torej za enočlansko gospodinstvo, če se namotim, 45.300 evrov, ne? Je ta znesek, ne? Mislim, da je nekoliko višji, ja. Mislim, morala bi pogledati, no. Lahko vam sporočim točen znesek. No, za familijo oko 100 tisoč evrov, je to pošteno? Štiri člansko. Ja, štiri člansko. Se vam zdijo pošteni ti zneski, ki ste jim ponudili ljudem? Pravičnost je relativen pojem. Imamo zelo različna območja, na katerih živijo naši prebivalci. Torej, mi smo morali v zakonu uporabiti enotne kriterije, se pravi enako obravnavati ljudi, ne moreš ločevati glede na območje in zato smo uporabili tiste kriterije, ki so znani, se pravi, da smo uporabili površinsko mero, ki jo uporablja že država za posameznika, za primer, ko dodeljuje družbena stanovanja in sicer in pa povprečno ceno stanovanja, ki je v Republiki Sloveniji.